Z mano Mojca Jug, koordinatorka in umetniški vodja projekta Stare elektrarne oziroma starega gledališča v Stari elektrarni, drugač tudi v zavodu Bunker, ki je staro elektrarno dobil zdaj ponovno v triletno upravljanje. Kaj vam to pomeni, da ste še enkrat dobili, ponovno dobili v upravljanje to stavbo? Ja, najprej jaz mislim, da je to na nek način veliko priznanje, da smo spet zmagali na tem, rečemo, na tečaju, kjer smo se prijavil zavod Bunker in zavod En Knape. Mislim, da je bila podobna situacija pred 4 leti prav tako, ko smo se prvič prijavljali. To pomeni na eni strani zaupanje, na drugi strani velika odgovornost in zelo velik dela. Kaj pa recimo za Ljubljano to pomeni? Je, mogoče bi najboljše razložila to za par številkami z mini statistiko, kaj smo v preteklih 4 letih naredili. Koliko predstav, da se je v elektrarni odvilo 340 dogodkov, 42 premier, 35 delavnic, delali smo čez 100 umetniki, posamezniki ali skupinami, sodelovali z najmanj 13 različnimi mednarodnimi festivali. To pomeni za Ljubljano, se pravi realizacija vseh teh projektov. Kako pa zdaj naprej, v bistvu triletno upravljanje, imate že kakšne načrte v grobem za vsa 3 leta oziroma za vsaj naslednje leto? Tako kar natančen načrt imamo za naslednje leto seveda. Nadaljevali bomo to, vsa ta sodelovanja, ki smo jih razvili v preteklih 4 letih. Sodelujemo skoraj da z vsemi zavodi, društvi, posamezniki, skupinami, s festivali. Gostili bomo sigurno festival Exponto, Mesto žensk, Mladi levi, Exodus, potem delamo z zavodom En Knap, zavodom Flota, zavodom Vitkar, tu se bo odvijala premiera Beton tanca, delamo na izobraževalnem programu z zavodom Emanat, nove produkcije mlajših umetnikov Matija Ferlin, Urška Vohar, Jasmin Hugone, veliko sodelujemo z zavodom Maska, tudi na različnih imovih produkcija, izobraževalni program. Skratka, skoraj ni zavoda, ki ne bi na en ali drug način se nekako dotaknil in okusil odra Stare elektrarne. To je zdaj plan za 3 leta nekako. Kaj pa prav, recimo, v naslednjem letu? Če imate že kakšne projekte zastavljene, pa že nekako načrtovane? Ja, absolutno so pač vsi ti festivali, ki se odvijajo vsako leto in imajo nekako tudi iste termine, tako da ljudje vejo, kdaj pridejo. Začeli bomo na primer januarja z produkcijo Zavoda Bunker za premiero plesne predstave Magdalene Reiter. Nadaljevali bomo s produkcijo Zavoda En Knap, z izobraževalnim projektom, potem sledi preko Zavoda Emanat mlad hrvaški umetnik Matija Ferlin, to je nekako v januarju, v februarju je eden izmed večjih dogodkov spet soorganizacija in izvedba festivala Gibanica, se pravi pregled slovenske plesne scene zadnjih 2 let. V mesecu marcu se vrača v elektrarno Via Negativa, ki smo skupaj naredili tudi nekaj projektov, njihovih so izvedli tu letošnji november, sledi premiera zadnjega dela, v marcu 2009 ponavljamo nekatere stare njihove predstave. V mesecu marcu bomo tudi nekako sodelovali z dijaki srednje šole za sodobni ples, to preko društva Emanat, mislim, da bodo tu imeli premiero te svoje zaključne šolske produkcije in tako naprej pač po mesecih, da ne govorim vsega, ker je preveč. No, super, no, najlepša hvala za ta kratek pogovor oziroma intervju in vso srečo pri organiziranju vsega. Ja, hvala vam in vabljeni v elektrarno.